ja, na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče lenobe ne pozna. Kuharica naša rada kegle podira, gospasna Žilka pa globoko filozofira. Ja, nikoga ni brez hobija. Pozdravljene, spoštovane gledalke, dragi gledalci, v oddaji Šola, da se ti zrola. Tokrat smo prvič na glasbeni šoli Radlje ob Dravi. Ne samo prvič v tem šolskem letu, ampak sploh prvič ta šola sodeluje v našem projektu. Najprej pa smo se povabili na obisk k ravnateljici. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Gospa ravnateljica, šola, glasbena šola Radlje ob Dravi ima dolgoletno tradicijo. Kako dolgoletno in kje ste začeli, kje so začeli? Začeli so tukaj, ali v osnovni šoli. In sicer je šola stara 55 let. Takrat se še ni imenovala glasbena šola, ampak je bila del kulturno-umetniškega društva. Kasneje je postala organizacijska enota osnovne šole in kasneje glasbena šola Radlje postala samostojna. Skupaj 55 let. Kako dolgo ste živi tukaj? Kakšnih 8 let. Verjetno se zdaj veliko število otrok odloči za kakšen instrument. Nekoč verjetno ni bilo tako. Ves čas so starši in otroci bili pripravljeni vpisovati otroke v glasbeno šolo. Prepričana sem, da je to prestiž in zelo, zelo pozitivno za otroke in za družino in za lokalne skupnosti. Še vedno so otroci, ki se žal ne morejo vpisati v glasbeno šolo, ker ni dovolj prostora. No in kaj otrok pridobi s tem, ko se uči kakšen instrument? Ne samo to, da koristno uporabi svoj čas. Obiskovanje glasbene šole ni popoldanska dejavnost, ampak je trdo delo. Vsakodnevno trdo delo, vsakodnevno usklajevanje urnika, ampak je tudi nekaj fantastičnega za dušo in telo in za drugo polovico možgano. Kar pomeni, da bo otrok, ki je intenzivno delal v glasbeni šoli, intenzivno delal mnoge stvari v svojem življenju, odvisno ali neodvisno od glasbenega izobraževanja. Znal bo koristno uporabiti svoj čas, bolj bo ustvarjalen, odlična samopodoba bo in bo lahko predvsem več naredil in lažje predstavljal svoje ideje in cilje v skupnosti kot sicer. Vaša glasbena šola je sicer sedež ima tukaj v Radljah, delujete pa na več lokacijah. Ja, sedež je tukaj v upravni enoti, v glasbeni šoli Radlje. Stavba sama je stara 117 let, ima prav poseben čar in vzdušje in tudi kolektiv je izjemen. To moram potrditi. Prav sleherni dan se veselim, ko prihajam sem enako, ko odhajam. In seveda bi želela, da se bi tako počutili tudi naši učenci in starši in vsa skupnost ob tem. Vendar pa smo sklenili, da želimo prihajati bližje otrokom in staršem. Zato delamo tudi v osnovni šoli Ribnice na Pohorju, na Kapli, na Breznu, v Vuzenici, tudi na Muti, tudi orgle se pri nas poučujejo v cerkvah in pa povabljeni smo bili v občino Dravograd v dvorec Bukovje. Tam v dvorcu Bukovje poteka balet? Ja, tam imamo plesno pripravnico in balet za izjemno baletno plesavko, dolga leta solistko v SNG Maribor, to je Galina Čajka. Njeni dosežki so ali za učenci glasbene šole Radlje ali s tistimi, s katerimi dela na konzervatoriju v Mariboru, izjemni. In zato se veselimo, da jo imamo. Imamo pa tam tudi nekaj instrumentalistov. Torej, kakšne instrumente in kaj vse se lahko
otroci, učenci pri vas naučijo? Pri nas imamo skoraj 30 različnih predmetov, skoraj 20 različnih inštrumentov, temu ustrezno kader, odlične profesorje, ki so diplomirali ali v Mariboru, v Ljubljani, na Dunaju, v Gradcu, v Celovcu ali še kje bolj daleč. In to se mi zdi izjemno, izjemno zaradi tega, ker prihajajo z različnimi stili, z različnimi šolami in to obogati naše delo. Kje pa sodelujete sicer v kakšnih večjih prireditvah, organizirate kakšne koncerte, kje se pokažete, kje otroci pokažejo svoje znanje? Lansko leto, pa tudi predlansko, zanimivo enako število, imeli smo 141 evidentiranih nastopov. Se pravi, da smo sami imeli koncerte, javne nastope, razredne nastope, interne. Mnogokrat nas povabijo občine, lokalne skupnosti, društva, s tem pa, da seveda gremo tudi na tekmovanja državna, mednarodna ali pa na revije koroških, celjskih glasbenih šol, Prekmurja, Podravja in tako naprej. Že večkrat ste omenili, da ste ponosni na vaše profesorje, seveda tudi na učence. Ali dosegate tudi kakšna vidna priznanja, nagrade na tekmovanjih? Ja, to je del programa. Tekmovanja sicer za učence niso obvezna. Obvezne so nastopi in predmeti, ki jih učenci obiskujejo, torej inštrument ali balet in nauko glasbi in komorno igro, ansambelsko igro in orkester. Brez tega seveda ni spričeval, ne, ustrezni spričeval, ampak dosežki so ali v Italiji, ali v Srbiji, ali v Sloveniji, tudi, ali na Hrvaškem, tudi z našimi tekmovalci, odlični, izjemni, tudi prva mesta. No, da so otroci uspešni, pa gotovo pripomorejo veliko tudi starši. Absolutno. Dobro sodelujete z njimi? Absolutno. Želeli bi, da dobro sodelujemo in ta trenutek imamo občutek, da tako tudi je. Želela bi posebej poudariti, da brez podpore staršev, pogosto tudi babic in detkov, ni takega uspeha. Ker če se jaz spomnim svoje zgodovine, izobraževanja, sem si želela vsake 3 mesece nehati hoditi v glasbeno šolo. Moji starši so vztrajali in naj vam povem, da 41 let uživam v tem svojem poklicu in zato sem hvaležna staršem in seveda svojim profesorjem. No, verjetno velika večina vaših učencev vendarle ne gre naprej študirati glasbo. Je pa možnost, s tem, ko končajo pri vas izobraževanje, imajo potem možnost tudi študija glasbe. Absolutno. Lahko grejo nadaljevati na srednješolski stopni na konzervatoriju v Mariboru ali v Ljubljano ali v Velenje, tudi v Celje, potem pa na univerze ali akademije. Tukaj ali v tujini. Ne? Tudi dosti se jih odloči za tujino. Moram pa povedati, da kar nekaj učencev se odloči tudi za medicino ali za katerokoli drug študij in ob tem jim je dobro. Še vedno so morda v orkestrih ali v zborih. Ali pa so odlični poslušalci. Tako, hvala lepa za ta izčrpen pogovor, prijeten pogovor. Zdaj pa, če dovolite, bi mi malo pogledali po učilnicah, da vidimo, kaj se tam dogaja. Preden se pa poslovimo, bi vas povabila na 6. mednarodno srečanje pianistov in sicer 6. mednarodno koroško klavirsko tekmovanje, ki bo v mesecu maju. V letošnjem letu je bilo tukaj udeležencev iz 10 držav, čez 200 tekmovalcev, čez 90 profesorjev in upam, da bo vsaj del tega tudi prihodnje leto. Prav tako na poletni šoli za flavto ali na poletni akademiji za mlade talente. Moram reči, da smo imeli žirante iz Škotske, iz Švice, iz Tajvana, Hrvaške in Slovenije. Prav tako in iz Grčije profesorja, ki je prišel k nam poučevati mlade pianiste.
Upam, da bomo s tem nadaljevali in s tem širili svoje znanje in obzorje. Hvala lepa, prav gotovo nas boste na to še spomnili, bomo prišli kaj pogledati tudi s kamero. Zdaj pa bi morda najprej pogledali k flavtistom. Prav, sem za to. Pa pojdimo. Tukaj smo še enkrat in so res podarki, ki so tu zelo pomembni, ne? Torej, tri A in ostale note kar spustimo, da zaplavajo. Torej, več je dih. En, dva, tri, en, dva, tri. Sanja, kot vsak instrument, tudi flavta, zahteva veliko predanosti, veliko vaj. Ja, vsekakor, ampak mislim, da če to delaš z veseljem in da imaš cilj pred sabo, mislim, da ti je samo veselje in ni nobenega problema. Koliko mora biti otrok star, da se začne učiti tole prečno flavto? Otrok mora imeti obvezno stalne zobe, ne? Zmlečni so še prekratki in tudi slej, ko prej spade in potem zopet se nastavek postavlja znova, zato res pač to je prvi pogoj, no. Je flavta pri flavti oziroma učenju flavte kakšna specifika? Ja, pač otrok mora biti tudi dovolj velik, torej roke mora biti dovolj dolge, a ne, da je gla prečno flavto, čeprav imamo tudi že pomagala razne flavtice, ki imajo zakrilno glavo, da so nam v pomoč, a ne, še pri mlajših otrocih, kjer je želja tudi tako že velika, ne, ampak ja, pa seveda tudi želja, ne, to je najbolj pomembno. Koliko pa je sicer zanimanja za prečno flavto, recimo na tem območju? Tu je ogromno zanimanja za prečno flavto, da jaz imam res poln razred, imam 17 učencev, še komorno. So vztrajni, so delovni? Ja, meni je zelo veselje dela z učenci in mislim, da tako jaz njih motiviram, tudi oni mene dodatno, ne, da smo uspešni pri našem delu. Ta C je lahko glasnejši, tu ni bilo dovolj krešenja. Okay. Začneš pijano, greš krešenja. Živa, zakaj je ravno prečna flavta? Že od malega sem rada gledala flavtistke, poslušala, kako igrajo drugi flavto in me je res zanimalo. Zato sem se potem odločila za frulico, potem pa še za prečno flavto. Koliko časa vadiš? Koliko krat na teden? Koliko krat si v glasbeni šoli? Ja, v glasbeni šoli sem dvakrat, imamo tudi komorne vaje, včasih orkester. Vadimo pa, no, kolikor je čas, pa običajno rečemo parkrat na teden. Doma? Doma, ja. Pa te starši morajo fest spodbujati ali sama veš, koliko je potrebno? Pa me pustijo pri miru, vem, kaj delam, tako da mi kar gre sama od sebe.
gospod Valentin, poučujete violino, sedite sicer za klavirje, medtem ko poučujete. Ko gledamo orkester, igranje violine izgleda čisto enostavno, zelo lahkotno, ampak verjetno, da ko otrok prvič vzame violino v roke, vas zabolijo ušesa. To je odvisno od posameznika, ne? Ni vedno eno in isto. Če se pogleda violino kot sam inštrument, zgleda grozno enostavno. Če pogledamo, to so v bistvu neki lesa, štiri strune, polž, ampak ponavadi tiste najbolj enostavne stvari so včasih najtežje. Ne? Violina je eden izmed težjih inštrumentov, ampak s pravim pristopom ni treba, da boli ušesa ali pa kaj drugega. Ne? Ali otroci začnejo že kar v štartu z violino ali priporočate, da se prej naučijo kakšen drug instrument, ne vem, flavtico? Ne, jaz bi priporočil za violino, da čim prej začnejo. Recimo, če se začne, nekateri začnejo s tremi, nekateri s štirimi, ampak recimo, če začnejo s petimi, šestimi leti, je odlično. Ne? Torej, koliko so stari vaši učenci, recimo tisti najmlajši? Trenutno je moja najmlajša je glih dopolnila 6 let, drugače je bila pa 5-letna. A ne? Koliko je sicer potrebno? Vi se verjetno srečujete enkrat, dvakrat tedensko. Koliko morajo otroci takole vaditi doma? Dnevna vaja je sigurno potrebna tudi kasnej za mene, recimo, ali pa za tiste, ko se profesionalno s tem ukvarjajo. Dnevni stik s inštrumentom sigurno mora biti za otroka tudi. Ena dnevna rutina se začne recimo preko, za male otroke preko igre, da so v stiku z inštrumentom parkrat na dan po 3 minute. Potem pa odvisno od posameznika, pa odvisno od tega, kaj hoče doseči. Za en tekmovalni nivo, pa če je neka želja poveč, je sigurno rutina za otroka tam okrog manjšega, okrog 45 minut do uro pa 15. Ne? Imate kakšnega zelo talentiranega tudi med učenci? Imamo 3 tekmovalce. Smo se zdaj že 2-krat uspešno udeležili tekmovanj, tako da imamo neki mladega železja v ognju. Koliko pa je sicer zanimanja za violino v Radljah? Letos prvo leto kar veliko, tako da imamo polno vse zasedeno. To je bilo letos prvič. Verjetno poznate kar sanje svojih učencev. Ima tiri od njih tudi višje ambicije? Zdaj to, kar pač je tu nižja glasbena šola, je, mislim, sanje so od razno raznih stvari, ne? Ampak predvsem se mi zdi dobro, da če ima neki otrok je, da imajo grozno radi igrajo violino, da so potem tudi mogoče ene želje staršev, ko potem lažje skupaj otroka usmerimo, a ne, k enim skupnim cilju, a ne, ko ga imamo. Danes smo bili priča eni učni uri skupaj z Lijo. Kakšen je vaš komentar? Ste bili danes zadovoljni z njo? Ja, moram zdaj poštudirati to, ko pravite zadovoljni. Lija je recimo moja učenka, kolikor jaz vem, se ne bo naprej odločila za profesionalno pot, ampak predvsem igra ljubiteljsko. Rada ima pop, rock glasbo, tako da je poleg standardnega repertoarja klasike, kar je pač našim učnim načrtom obvezen, še ugrajamo elemente druge glasbe. Tako da bi mogoče njo mora vprašati, če je bila ona zadovoljna s poukom, ne, da brnemo okrog. No, Lija, slišali smo en tak zelo prijeten komad, sama si ga izbrala, je rekel profesor. Si zadovoljna s tem, kako si zaigrala in rada prihajaš na violino? Ja. Danes si zadovoljna s tem, kaj je nastalo? No, bi bilo boljše. Imaš lepo violinco, nekdo ti jo je izdelal in odzadej je tudi posvetilo. Ja. Je bila to tvoja želja? Ja. Zakaj si se odločila ravno za violino? Ne vem, pač Lana je igrala prej, pa je meni bilo všeč, pa sem še jaz šla igrati. A je težko igrati violino? Kako se spomniš tistih prvih začetnih ur? Ja. Lana je starejša sestrca. Pol si verjetno že pri njej malo poizkusila. Ja. Dej, obrni nam, no, da vidimo, kaj je odzadje napisano na violini. Strunam. Strune, milo se glasite,
Milo pesmica. Žaluj, srce bolečine skrite, trdnosrčni oznanjuj. Pri igranju klavirja oziroma pri učenju klavirja smo zmotili Laro. Lara, pozdravljena. Zdravo. Povej, koliko let imaš? 8. Koliko let pa že igraš klavir? 1. Torej zdaj prvo leto, se učiš pravzaprav šele. Ja. Ha. Kdo te je pa navdušil za klavir? Sama. Torej si rekla mamici in očku, jaz bi rada igrala klavir. Ja. Zakaj pa ravno klavir? Ker je fajn. Imaš klavir tudi doma? Ne še. Pa ga dobiš? Ja. Kje pa zdaj vadiš, glede na to, da hodiš v glasbeno šolo, je verjetno treba vaditi. Kje se učiš oziroma vadiš? Tukaj. Aha, sem hodiš pa treniraš. Koliko krat na teden? Dvakrat. Sem da doma tudi imam takega malega. A je težko igrati klavir? Ne. Zdaj sem slišala, da si zaigrala Kostanček za spanček. Kaj pa še znaš zaigrati? Kuža paze, potem jesen, klop, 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 pa še kake druge. Kaj pa boš, ko boš velika? Ne vem še. Boš tudi igrala klavir ali si zamislila kak drug poklic? Kak drug. Klavir pa tako, a ne, da boš lahko svojim otrokom kaj zaigrala? Ja. Gospa Tanja, ste učiteljica klavirja tukaj v glasbeni šoli Radlje. Mlada deklica ste verjetno že imele rada klavir in zdaj to ljubezen do klavirja nekako dajete naprej svojim učencem in učenkam. Ja, tako je. Prva moja ljubezen je bilo smučanje, ampak ker se ni tako obneslo, sem potem pristala na klavirju in dan danes mi ni žal, ker je čudovito prinašati to znanje, ljubezen do glasbe in klavirja na mlade nadobudneže. Koliko krat na teden ste tukaj v Radljah? Jaz drugače počujem v Mariboru, drugače pa enkrat na teden sem tukaj v Radljah. Ja. Imate samo te majhne ali tudi že prave pianiste? Ja, imam tudi prave pianiste, ki se pripravljajo na srednjo šolo. Torej se bodo odločili, da bodo nekega dne morda tudi študirali klavir in bili profesionalni pianisti. No, ravnateljica nas je opozorila na vaše dosežke. Ja, do zdaj v teh 11 letih jih je bilo kar nekaj. Udeležujemo se mednarodnih tekmovanj z učenci, tako da smo bili v Srbiji, Italiji, tudi tukaj v Sloveniji. Bomo videli, kako bo naprej. Uživamo v tem. Drugače pa tudi, ko repetiram in spremljam druge učence, ki igrajo inštrumente, torej klarinet, flavto. Morajo vaši učenci veliko vaditi tudi doma, jim naložite veliko dela? Ja, glede na to, kakšen tip sem, jim kar naložim veliko dela, tako da kar vaja dela mojstra in nekako moji učenci to vedo in nekako nam uspeva pri tem. No, pogovarjala sem se z nekaj glasbenimi učitelji, profesori, pa pravijo, da se iz generacije v generacijo pozna, da so učenci manj vztrajni in manj zainteresirani. Ali ste to opazili tudi vi? Točno tako, vendar se mi zdi, da če jim znaš prenesti ljubezen in nekako, da se skupaj dogovorimo, kako bomo delovali in potem vsekakor, da podprejo ta dogovor tudi starši, je to veliko lažje.
se tudi v prihodnjih letih, mogoče čez 10-20 let, če vedno vidite tukaj, ali so kakšni višji cilji? Mislim, da se kar vidim tukaj. Drugače pa v življenju človek vedno sanja, da bo ustvaril še tukaj drugega poleg tega, tako da bomo videli. Hvala lepa in veliko uspeha in seveda uresničitev vseh sanj. Ja, hvala. Gospod Matej, na glasbeni šoli Radlje poučujete kitaro. Kakšni so vaši učenci? Ja, učenci so kar, eni so pridni, eni so malo manj pridni, ampak če skupno pogledam, je kar en tak uspeh pri učencih, se pravi, jih dajem na tekmovanje, imam nekaj tudi nagrad, tako da lahko rečem, da je kar so uspešni. No, no in na kakšno tekmovanje ste se že udeležili in kakšne dosežke že imate? Ja, na tekmovanjih, se pravi državno tekmovanje na Temsik, potem tudi Novi Gorici, pa v Krškem, to so pa bili tekmovalci, so bili zlati, srebrni ali pa bronasti. Tako da je bilo kar uspehno. Imate tudi sicer kakšne prireditve, kjer se udeležujete s svojimi učenci z nastopi? Ja, v tem prostoru v Radlah ob Dravi je veliko kulturnega udejstovanja in moram reči, da je glasbena šola kar veliko prisotna, predvsem v Radlah, v Zenici, Ribnici, Kapli in teh okoliških krajih smo na kulturnih programih kar veliko prisotni. Kako pa je procentualno fantje, punce pri kitari? To se nikoli nisem najbolj pogledal, pa mislim, da je glih pol-pol. Da je pol fantov, pol punc. Mislim, da je kitara en tak inštrument, da je splošno popularna in da se kar odločajo in fantje in punce za ta inštrument. Pa razveselite kdaj svoje učence, pa jim dovolite, da igrajo kaj bolj modernega? Ja, zadnje čase težim predvsem k temu, da igramo bolj tudi popularne skladbe, ker so bolj zanimive kot pa tiste, ki so jih izvajali včasih in imam kar nekaj materiala, tako da mislim, da učenci kar radi igrajo moderne glasbe ali pa glasbo tudi, ki jo slišijo na radio. Pa še eno vprašanje za punce. Punce verjetno ne smejo imeti dolgih nohtov? Glih punce mora imeti dolge nohte. Pri kitari, ja, pri klavirju je malo drugače. Pri kitari je pa tako, da na eni roki, na desni roki ponavadi morajo imeti dolge nohte, na levi pa ne zaradi tega, ker ne bi mogli igrati. In glih v tem je včasih problem, da bi pač punce imele na obeh rokah rade dolge nohte, to pa žal ne gre. Ampak zaradi tega verjetno še nobena ni pustila kitare. Ne, zaradi tega še ni. Prav, bomo zdaj pogledali, kako zgleda ena taka vajna ura. Ja, pri to zadnjem akordu pazi, da boš potegnila s palcem, se pravi, kar nevi. To je, ok, gremo še enkrat.
gospa Galina, prihajate iz Rusije, Sankt Peterburga. Kdaj ste prišli v Slovenijo in kako to, da ste se odločili ravno za to majhno deželo na sončni strani Alp? Jaz sem prišla v Slovenijo 94. leta, pa so me povabili v SNG Maribor. Sem se, lahko rečem, zaljubila v to državo, v deželo in sem ostala tukaj. Kdaj ste začeli pa vi trenirati balet? Ko sem bila 10 let stara. Torej, ne tako zelo majhni. Je kakšna razlika med učenjem baleta tam v Rusiji in pa tu pri nas? Ja, je. Tam je tradicija baleta zelo dolga, 300 let najmanj. Tukaj pa smo še, lahko rečem, mladi baletni plesalci vzgajamo, ker samo leto smo praznovali 70 let nastanka baleta. Tako da, ampak delamo v tem, da pridemo na višji nivo. Za sabo imate kar precej uspehov. Bili ste tudi prima balerina, smo slišali. Kakšne spomine imate na ta čas? Lepe, zelo lepe. Prej smo s puncami ugotovili, da balet puncem da neko ženstvenost. Je za balet primerna vsaka deklica, če bi se začela učiti dovolj zgodaj? Ne, morajo imeti določene sposobnosti, predispozicije, tudi telo, pa vztrajnost, talent, ogromno stvari, da bi potem res postala balerina. Radi hodite v Radlje, sem prihajate enkrat tedensko? Trikrat tedensko in sem zelo rada prihajam sem, ker enkratne učenke imam, zelo prijetne starše, zelo dobro vodstvo te šole, tako da z zadovoljstvom že 8 leto prihajam sem. No, vaši učenci pa so dosegli že kar nekaj uspehov. Tako, moji učenci plešejo v SNG Maribor, sodelujejo z v gledališčnih predstavah, naprimer Hristač, zdaj pa dve učenki so sodelovali na državnem tekmovanju v Temziku in ena dobila srebrno plakato, druga zlato, tudi fant bronasto. Ena od učenk je postala najbolj obetavna mlada slovenska plesalka. To pa je? Klara Strmšnik. Klara? Ti se gotovo, glede na to, da si najbolj obetavna, v prihodnosti vidiš kot balerina, to sva že ugotovili. In si želiš ostati v Sloveniji ali so tvoje želje tudi kje zunaj? Ne vem, v Sloveniji. Katera pa je tista predstava, ki si jo najbolj želiš odplesati? Hristač pa kakšna baledera, pa La Vode jezero. Rekla si, da plešeš vsak dan. Si kdaj pomislila, o, jaz pa ne morem več? Ne. Nikoli? Ne. Rada prihajaš na vaje? Ja. Sestrico tudi doma plešeta? Ja. No, povej, a je potrebno, recimo, če hodiš itak na balet vsak dan, še doma kaj plesati? Ja, vaditi in biti stran. Kateri pa je pri baletu tisti element, ki ti je najbolj zoprn, pa si se ga morda najbolj dolgo učila? Plije. Ne. Pa tebi? Ne vem. Ti vse gre? Ja. No, a bi nam zdaj pokazala to, kar tebi najbolj težko gre? No, pa dej. No, pa bomo zdaj učiteljico poprosili za komentar, je bilo to dobro narejeno? Ja, ker lahko pa bi boljše tudi naredila. Thank you.
Jaz sem Dija. Jaz sem Alenka. Jaz sem Žanina. Jaz sem Mara. Jaz sem Petja. Punce, kako je na vajah baleta? Super. Ja, v redu. Vam je všeč? Ja. Imate radi učiteljico? Ja. A je kdaj težko priti na vajo? Včasih ja, ampak večino časa sploh ne, pač bolj fajn je priti. Zakaj pa recimo si se ti odločila ravno za balet? Pač jaz drugače, pač je neka vrsta tudi rekreacija, pač da vsaj neka malo športaš, pač je ful, pač tak šport, ko je tudi ful težko včasih kaj narediti. A se ukvarjate drugače še s kakim drugim športom ali samo plešete? Na smuča. Ha, ti pa še smučaš? In kaj ti je zdaj bolj všeč, balet ali smučanje? Enako. Ampak tam moraš biti bolj močna, ne? Tukaj bolj elegantna. Ja. Niža, ti si pa iz Dravograda, prihajaš v Radlje plesat. Sicer koliko krat na teden prideš v Radlje? Dvakrat. Dvakrat na teden. A plešeš tudi v Dravogradu? Ne več. Ne. In ti je problem, recimo, kdaj je, zdaj pa spet na ples ali rada prideš? Rada. Super. Punce, povejte, kaj vam balet da? Kaj mislite, kaj pridobite s tem, ko plešete balet? pač neko zadovoljstvo. Pokurim mol kalori. pač ful fajn je. Ja, pa bolj, tako bolj, pač bolj držo, pa to vse se izpopolni, pa tako hrbet ravno držiš, pa to. Pri hoji tudi, a ne, baletke lepo hodijo, a si kdaj Tira tudi mogoče sama sebe predstavlja v prihodnosti, ko boste velike, kot kakve balerine, ki je? Ja, ne. Ja? A vidite, sta pa dvojčici? Ja. In vidve bi bili radi balerinje. Ja. Kje si želita plesati? Maribor. V Mariborskem baletu. In boste tudi v srednji šoli potem nadaljevali s plesom? Ja. Vidve plesčeta samo tukaj v Radljah ali še kje drugje? V Mariboru. V Mariboru? Kje? Konzervatorij za balet. Potem pa trenirata koliko krat na teden? Vsak dan. Wow, super, bravo. Mare, ti pa si edini fant v tej skupini, te imajo punce lepo. Ja. Kako se počutiš z njimi, no? Vredo. Kako pa to, da si se odločil za ples baleta? Videla sem te tudi v standardnih in latinsko-ameriških. Ja, v bistvu, balet je nekaj posebnega. Zelo je pač težek. Standard pa latinsko-ameriški plesi so pa tudi bolj taki za energijo pa za zabavo. Glede na to, da si čisto v teh plesnih vodah, verjetno sam sebe nekje v prihodnosti vidiš tudi kot poklicnega plesalca. Ja. Kje? Mogoče izven Slovenije, pa tudi v Sloveniji. Kaj pa boš plesal, latinsko-ameriške, standardne ali balet? Bolj balet. Punce, jaz vam želim veliko uspeha še naprej. Čim več boljega plesa in pa seveda čim več uspeha. Če se boste za to počile, sicer pa zakaj pa plesa boste počile, naj vam bo ta ustrajnost, ki jo tukaj pridobivate, vedno ena opora. Ja? Ravnateljica nam je v uvodu povedala, da v okviru glasbene šole Radlje ob Dravi potekajo še različne počitniške in druge delavnice. S kratkim filmom s Poletne akademije za mlade talente z leta 2013 zaključujemo obisk na tej šoli. V filmu boste videli mlade talente in izvrstno pianistko Sašo Gržej Donaldson iz Velike Britanije. No, ustvarjanje je z zanimanjem spremljal tudi njen kuža.
Tako torej poteka delo in življenje na glasbeni šoli Radlje ob Dravi. Prihodnji teden se selimo v Dravograd, kjer bomo videli, kakšno je že decembrsko vzdušje na osnovni šoli neznanih talcev. Se vidimo! Ja, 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 na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče le nobe ne pozna. Kuharica naša rada kegle podira, gospasna Žilka pa globoko filozofira. Ja, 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 nikogar ni brez hobija.